Ja danas bi zanimljivo dan, ne. Danas smo 1. decembra. Gdje da si zavio? Ok, danas bi ful zanimljivo dan. Ja sam velik za učit, njela sam velik za učit. Ne, kaj ne snijem, tak ful čudni feeling je. Tak bo vrjetno za cijel decembar. Ampak moram objaviti zato, ker... Pač, je vlog, ves, in hočem enkrat narediti tak vlog, ves. Prejšnjem videu sem se zmotil, vlog mi se snema sam do Božiča. Mislim, ni napovedal. No, če se gremo učit. Ne, ne, ne snema učit. Ne, ne. Copyright! Ne, ne, da je ta tip lep. Sem zelo zakurit, tako je mrzlo noter. A bote z mano? Ne, ne, ne. Ina, ti imaš to cufle? Ok, skus sem se učil danes. Čist cel dan. Zelo moja strižem. O, spet ste vi tukaj. Nisem mogel kaj snemati. Bom pa zato zelo vprašanje, na katero, kjero ste mi zastavili in bom jaz zdaj probal odgovoriti. Probam odgovoriti, kaj si rekel najbolj želivega svoji mami. Kot prvo, zakaj bi rekel, kaj želivega svoji mami? Neč nisem želil, bi rekel edin to, da ne bom kaj naredil. Osem. Ja? Res je. A bi rajš eno leto jedla samo morsko hrano, ali eno leto sadje? Eno leto sadje. Zato, ker jaz, v bistvu imam rad morsko hrano, ampak ne toliko sadje, okej? Tako si se spoznal z Nino. V bistvu spoznala smo se prek ene njene prijateljice. Pa smo se začela pogovarjati. Ja, daj prideš v Celje. In če prideš, nas boš obvestil. Ja, sigurno bom prišel kaj v Celje, mogoče tudi zdaj kaj pred novim letom, pa bom povedal prej. Preden prijem v Celje, okej? Daljša pa z več prepiri zveza, krajša ali z manj prepiri zveza. Zveza brez prepira. Moš se odločiti nekaj. Pač, ja, itak da daljša z več prepiri. Ali bi v nevarnosti rešil 100 drugih ljudi ali svojo družino? Oh, itak da svojo družino. Ja, itak da. Pač to bi vsak naredil. Pač, okej, nimi vse za one strangere, če bi jih šel reševati, ampak itak da imam prvo reševati svojo družino. Alo? Ok. Kako si se odločil za gimnastiko? To je dolga zgodba, okej? Za gimnastiko me je prijavila mama, ker sem najkrat delal kolesa na morju. Me je prijavila, ker ona je bila prej trenerka in je ona tudi trenirala gimnastiko. Katera je najbolj nora stvar, ki si jo naredil v lajfu? Tle je posnetek. Katera bi žival bi bil in zakaj? Bi bi tiger, zato ker je hiter. Katera sadje bi bil in zakaj? Ananas. Kaj pa ananas? Zato, ker je ful dobro, pa tako dobro zgleda, tak. Žik! Pa še blablabla. Ali ste kdaj prevarala punco? Punca vas? Ja. Ali pa punca vas? Ne laž. Reč ja. Ja, ne. Ja si! Ne, ne, kdaj? Ja ne. Da. Kuk dolgo sta z Nino že skupi? Predolg. Oj. Veš kaj, to mi je bilo lepo od tebe. Jaz sem mi rekel, da 10 minut že to snemam. To je najlepše urodje, gimnastično. Lahko jaz povem. Drog. Ja, v bistvu je res drog. Čeprav, zdaj sta bliz... Zdaj je drog, drugače bi bil vedno konj. Konj, pa zdaj je bliz bradlo pa prter. Ok. Če lahko še jaz komorkom na večerje, kdo bi bil? Ok. Moški, Dwayne The Rock. Ono pa... Sem hotla reči Dwayne The Rock, če bi bil moški, če bi bil moški, bi res to rekla. Ne bom šel na večerjo z moškim. Zakaj ne? Friends night. To je to za to video. Prvi dan v
vlog na second chance. Zdaj grem pa spat. Te videi bojo kratki, ta vlog nas, ok? Da ne bote pričakovali nekaj dolgih videov. Pa ne pozabite se naročiti. Sedno jutro.